Thank you.
Bom, bom.
Типа потім за прапори. Dokler je pir. Sveto, potem spremljamo do gasilnega. Bomo šli tako, da zasledite naši, bomo šli ob tem šotu. Thank you.
Potekno kela. Zelo zvečer pa dnevni. Ja, zdigni se, gor. Thank you.
Pred njim, kot rečeno, veterani gasilskega, prostovoljnega gasilskega društva IHAN. Za njimi, seveda, kot rečeno, kombinirano gasilsko vozilo, ki ga vozi Miha Peterka. Potem pa vozila društvo, lahko bi rekli kar lepo, malo po velikosti, malo ne, z modrimi lučmi, vozila za prevoz moštva, kot se pravzaprav uradno imenujejo ta vozila. Thank you.
Kapelnik Damjan Dolžin je svojo godbo že pripeljal na mesto, kjer bodo začeli. Zdaj pa 125 let tradicije, 125 let tradicije godbe Domžale se bo izkazala tudi njihova, kakovo se bo izkazala tudi na tem našem srečanju, na praznovanju 90-letnice, na praznovanju 90-letnice prostovoljnega gasilskega društva IHAN. Vozila društev morajo pač malce počakati, kajti, ne vem, mislim, da marsikdo ni računal, da bo toliko prijateljev prišlo pozdraviti tole naše srečanje. Predoder so pravkar prišli fantje, trije mladi gasilci, ki so prinesli gasilski znak prostovoljnega gasilskega društva IHAN. En aplavz za Aljaža, Jureta in Roka. Torej Aljaž, Jure in Rok, naši trije fantje, ki bodo verjetno držali ali pa tudi ne tale znak. In nadaljujemo z vozili društev, kot smo rekli, po velikosti. Potem za njimi pa bo prišlo vozilo za prevoz moštva prostovoljnega gasilskega društva IHAN. Vozilo za prevoz moštva, ki je tudi pripeljalo poveljnika prostovoljnega gasilskega društva IHAN, vaša sojerja, ki je dobil dovoljenje od predsednika Saša Žaljeca, da lahko začnejo povorko. Torej, prevoz oseb, ki so bili na častni tribuni, bo opravilo vozilo za prevoz moštva prostovoljnega gasilskega društva IHAN. Kajti nam je stavno želijo pozdraviti ihanski gasilci. Torej, izvolite skozi vhod na prizorišče praznovanja 90-letnice. Domžale. Godba 125-letno tradicijo vam je odigrala vstopno koračnico za vse, ki ste prišli sem v IHAN. Čakamo samo še častne goste, ki prihajajo pravkar na tribuno. Dobrodošli v IHANu, dobrodošli na 90-letnici prostovoljnega gasilskega društva IHAN. Zelo smo ponosni, da ste si vzeli čas, da ste prišli v tako velikem številu. Prosim obiskovalce, da se posedejo za mize. Mize vas čakajo, kajti nima smisla, da stojite ob strani. Ne bodite preveč ponižni in zasedite mesta na veseliščnem prostoru. Prostora je za približno 800-900 obiskovalcev, zato vas prav lepo vabimo, da sedete za mize.
in potem bomo začeli tole naše srečanje. Torej vsi obiskovalci, prosim, ne tako kot na pogrebu, ampak tako kot na praznovanju, stopite nekoliko hitreje in napolnite tale naš prostor, da bomo lahko začeli, da bomo lahko začeli z našim praznovanjem. Torej, spoštovani, prosim lepo tudi gospoda župana, da se povzpne na tribuno. Hvala lepa, spoštovani gospod župan občine Domžale, Toni Dragar. No, ljudje se počasi zbirajo, napolnili bodo ta naš prireditveni prostor. Ne bomo nič čakali, enostavno, še enkrat, prav lepo pozdravljeni v IHAN-u na praznovanju 90-letnice prostovoljnega gasilskega društva IHAN. Po nočnem in dopoldanskem deževju smo danes imeli v IHAN-u z vremenom res srečo. Na svetu je kraj, kjer živijo srečni ljudje. Res je. A ker nam je preblizu, ga vse prevečkrat spregledamo. Začenjamo pa zgodbo Domžale. In seveda, poveljnik, prosim. Dovolite, da prav lepo pozdravim vse goste. Seveda najprej gospoda župana občine Domžale, gospoda Tonija Dragarja. Pozdravim naj tudi, prosim lepo, kar lepo, ja, zaploskajte. Pozdravimo tudi predstavnika Gasilske zveze Slovenije, člana upravnega odbora Gasilske zveze Slovenije, Matjaža Markovška. No, zdaj se bom za nekaj časa odrekel nazivom gospodje, kajti gasilci so odnekdaj za svoje poslanstvo uporabljali ime tovariš. Še iz časov, ko je bila beseda, ki ima še enako močen pomen, bila zelo pomembna. Tovariš je tisti, ki ti pomaga v nesreči in naj še dolgo tudi med gasilci tako ostane. Zato prav lepo pozdravljam predsednika Gasilske zveze Domžale, Rajka Novaka. Pozdravljam tudi poveljnika Gasilske zveze Domžale, Matjaža Markožiča. Z nami je tudi častni predsednik Gasilske zveze Domžale, Marjan Slatnar. V Domžalah imajo tudi častnega poveljnika Gasilske zveze Domžale, Janez Brecelnik. Pozdravljamo tudi častnega predsednika prostovoljnega gasilskega društva IHAN, Nandeta Starina. Pozdravljamo predsednika sveta krajevne skupnosti IHAN, gospoda Janeza Gregoriča, ki je tule nekje med nami. Lepo zdrav pa velja tudi članom, prav lepo pozdravljam vse gasilske prijatelje in vsa gasilska prijateljska društva. Poseben pozdrav pa velja tistim, ki so prišli od najdlje. Prišli so iz Prekmurja, to je pobrateno gasilsko društvo, prostovoljno gasilsko društvo Srednja Bistrica. Lepo pozdravljeni Prekmurci, eti bogi! Zdaj pa prav lepo prosim predsednika prostovoljnega gasilskega društva IHAN, gospoda Saša Žaljeca, da pove nekaj uvodnih besed. Prosim lepo nekoga od muzikantov, da pripravi eno stojalo z mikrofonom. Takole, tule ga imamo. Prosim lepo, hvala lepa. Torej, en aplavz za predsednika prostovoljnega gasilskega društva IHAN, Saša Žaljeca.
Spoštovani gostje, drage tovarišice in tovariši gasilci, lepo pozdravljeni in dobrodošli. Danes smo se zbrali, da s parado počastimo visoki jubilej našega društva, na katerega smo lahko upravičeno ponosni. Pred 90 leti so naši krajani vedeli, da so naravne nesreče pogosto močnejše od nas in je zato potrebno, združiti moči. Zavedali so se, da bodo hitrejši, če bodo organizirani, obenem pa tudi bolje usposobljeni in uspešnejši v boju proti sovražniku, ognju in drugimi naravnimi nesrečami. Ustanovili so prostovoljno gasilsko društvo IHAN, istega leta 7. maja kupili ročno brizgalno z zmogljivostjo 200 litrov vode na minuto, zanjo je voz izdelal gospod Mihajl Hribar, orodje pa so hranili kar v Zevnikarjem čobrnjaku. Gospod Dionezij Lenček je podaril društvu zemljišče, na katerem je začel rasti gasilski dom. Brezplačno delo, dobra volja in močna želja po domu je gnala gasilce, da so dom hitro zgradili. V letu 1924 so v domu postavili oder za dramske in druge prireditve, ter ustanovili dramsko skupino in pevski zbor, ki je delovala do druge svetovne vojne. Oder so dve leti kasneje povečali, ob domu pa zgradili stolp za sušenje cevi. Svojo opremo so nenehno dopolnjevali in tako so v letu 1933 kupili novo motorno brizgalno, ilo in nove tlačne cevi. Čeprav se je med drugo svetovno vojno veliko opreme uničilo, to ni ustavilo gasilcev in njihove delovne vneme. Zgradili so še 6 stalnih vodnjakov, 3 v IHAN-u, 2 v Prelogu in enega v Selu, ter si tako zagotovili večje zaloge vode za gašenje. V letih 1947 in 1948 so ihanski gasilci dom še povečali. Prizidali so garderobe, sanitarije in oder za dramske igre. Kasneje pa so na pročelje gasilskega doma vzidali spominsko ploščo med vojno padlim gasilcem. Ob praznovanju 35-letnice obstoja društva je bil razvit tudi prvi prapor gasilskega društva IHAN. V okviru IHANskega gasilskega društva se je leta 1963 ustanovila gasilska desetina na Brdu. Leto kasneje pa se je s prostovoljnim delom na Brdu postavil nov gasilski dom. Prostovoljno gasilsko društvo IHAN je v začetku 70-ih let dobilo novo motorno brizgarno ter avtokombi za prevoz, orodja in članstva. Ker pa je opremo v društvu postajalo vse bolj dotrajeno, je društvo pričelo z zbiranjem sredstev za novo orodno gasilsko vozilo. Leta 1980 je društvo kupilo novo orodno vozilo IMV, ki pa ga je bilo potrebno prilagoditi gasilskim potrebam. Zato je bil predan namenu o praznovanju 60-letnice društva. Istega leta je bil položen temeljni kamen za širitev gasilskega doma. Tako so v domu dobili prostore tudi krajevna skupnost, kulturniki, mladina, borci. Na pobudo gasilske zveze smo v IHAN-u na podružnični osnovni šoli ustanovili društvo Mladi gasilec. Člani društva so vsako leto osvajali značke Preprečujmo požare in izdali glasilo Gasilček. Ob praznovanju 70-letnice društva smo v ta namen obnovili staro ročno brizgalno, da bi jo ohranili v čim boljšem stanju za naslednje rodove. V letu 1994 smo obnovili gasilski dom na Brdu. Vsa dela smo opravili gasilci brezplačno, les pa so zbrali vaščani z Brda. Isto leto je bilo za nas prelomno, saj smo od Heliosa odkupili rabljeno težko vozilo FAP, ki so ga prej uporabljali poklicni gasilci Centra požarne varnosti. Leta 1995 smo razvili nov društveni prapor, saj bil stari prapor že močno dotrajan. Zaradi dotrajanosti starega kombija smo se odločili za nakup novega kombija, tako smo julija 1997 predali namenu novo vozilo za prevoz moštva Peugeot Boxer. Prav tako smo podpisali listino pobratenja med PGD Srednja Bistrica in IHAN-om. Leta 1999 se pojavila potreba in želja po novem težkem vozilu, saj je v FAP-u že potekel rok trajanja, pa tudi moč mu je že popuščala. Zato smo ustanovili odbor za nakup novega vozila, ki je pričel z zbiranjem ponud za nakup vozila in iskanjem finančnih sredstev. Leta 2001 nam je uspelo zapreti finančno konstrukcijo za nakup novega vozila. Odločili smo se za nakup Renault
Midland 4x4, opremljen po tipizaciji 1625. Leto zatem smo ga predali v namen. Leta 2010 smo zamenjali Peugeot Boxer z novim Renault Trafficom. Vsa leta smo se trudili zagotoviti primerno zaščitno opremo za gasilce, saj smo se zavedali, da je varnost in zaščita gasilca najpomembnejša pri gašenju in reševanju. Spoštovani, to je le nekaj dogodkov, ki so v 90-ih letih obstoja zaznamovali naše društvo. Zavedam se, da uspehov ne bi bilo brez gasilk, gasilcev, sponzorjev in prijateljev gasilstva, ki so svojim delom, znanjem in denarjem pomagali pri razvoju našega društva. Seveda pa so se skozi zgodovino pojavile kakšne napake, zamere, ki pa so bile malenkostne in nepomembne, saj jih prijatelji vedno rešimo po mirni poti. Sedaj praznujemo 90-letnico obstoja in že smo zmislili pri naslednjih nalogah, ki nas čakajo in ni jih malo. Tako gasilci poleg gašenja in reševanja opravljamo tudi druga dela. Se udeležujemo gasilskih tekmovanj, otroke učimo gasilskih veščin, smo redarji na raznih prireditvah, tudi čiščenje okolja nam ni tuje. Dostavljamo pitno vodo, se udeležujemo različnih usposabljanj in izobraževanj in še bi se dalo naštevati, pa bom pri tem kar zaključil. Vabim vas, da se skupaj poveselimo ob našem jubileju. V svojem imenu in imenu prostovoljnega gasilskega društva IHAN se zahvaljujem vsem, ki ste nas do sedaj podpirali in omogočili razvoj društva. Hvala članicam in članom, simpatizerjem, sponzorjem v občini Domžale, županu Toniju Dragarju, gasilski zvezi Domžale, farmi IHAN in krajevni skupnosti IHAN. Pozdravljam vas z našim pozdravom v službi ljudstva na pomoč. To je bil predsednik prostovoljnega gasilskega društva IHAN, Sašo Žaljec. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, ki stojite na gasilskem dvorišču, predlagam, da se podate tamle k klopem, kajti, tako kot na vseh gasilskih veselicah, je tudi vstop na gasilske veselice v IHAN-u brezplačen. Izvolite, prosim, da ne bomo se takole gledali čez prapore. No in še nekaj, IHAN-ci, saj tako pravijo, smo kulturni ljudje. In ker ste vi prišli k nam v goste, smo prepričani, da ste kulturni, spoštovane obiskovalke in obiskovalci, tudi vi. Osnovno pravilo pa veleva, da če nekdo govori, ga je treba poslušati. Hvala za razumevanje. Zato zdajle, ker smo zbrani gasilci iz vse Slovenije, hvala, ker smo zbrani gasilci iz vse Slovenije, bi jih rad pozdravil predstavnik Gasilske zveze Slovenije, član upravnega odbora Gasilske zveze Slovenije, Matjaž Markovšek. Prosim lepo, prisluhnimo Matjažu Markovšku. Hvala lepa, gospod župan, tvariš predsednik, poveljnik, spoštovane gasilke, gasilci, gasilska mladina, cenjeni gostje, vsem skupaj lep dober dan. Dovolite mi, da vas v imenu Gasilske zveze Slovenije in pa tudi v imenu regije Ljubljana 3 prav prisrčno pozdravim in vam obenem čestitam za vaš visok jubilej, ki ga v teh dneh praznujete. To je priložnost, ta praznovanje je priložnost, da se ozrete nazaj, čestitate sebi in svojim predhodnikom za opravljeno delo. Nedvomno pa je tudi priložnost, da pogledate naprej in se zastavite nove cilje. To praznovanje ste se nekako začinili tudi s prevzemom nove tehnike, ki vam bo služila. Da pa sama tehnika ni sama sebi namen, dokazuje vaše operativno delo, predvsem pa izobraževanje in pa usposabljanje, ki ga vlagate v vaše delo. Nedvomno je to potrditev v vašem kraju dobrega dela, tudi današnji obisk na vaši prireditvi, ki dokazuje, da imate podporo krajanov in širšega okoliša. Da ne bom predolg, želim vam še enkrat iskrene čestitke v praznovanju, veliko uspeha pri svojem delu in pa z našim pozdravom na pomoč. Hvala lepa. Predsednik Gasilske zveze Domžale pa je Rajko Novak in prosim, pripravil vam je krajši govor. Izvolite, Rajko Novak. Hvala lepa.
Spoštovani gospod Čopan, spoštovani predstavnik Gasilske zveze Slovenije, dragi botri, cenjeni gostje, drage gasilke in gasilci. Dovolite mi, da se najprej današnjemu slavljencu PGDIHN zahvalim za vabilo na današnjo slovesnost in vas vse pozdravim v imenu predsedstva Gasilske zveze Domžale in v imenu delegacije, ki jo poleg mene sestavljajo še poveljnik Gasilske zveze, tovariš Matjaž Merkužič, častni predsednik tovariš Marjan Slar, častni poveljnik tovariš Janez Brecelnik in praporščak tovariš Cveto Rihtar. Prostovoljno društvo IHN ima za seboj bogato vsaj 90-letno zgodovino. Tragični požari koncem 19. stoletja in v prvih desetletjih 20. stoletja, ki jih je bilo na tem področju sorazmerno veliko, predvsem na gospodarskih poslopjih, so krepili idejo o potrebi po ustanovitvi lastnega društva. Že takoj v prvem letu svoje formalne ustanovitve, daljnega leta 1922, so ihanski gasilci kupili svojo prvo ročno brizgalno. Danes, ko skupaj praznujemo 90-letnico, bodo domači gasilci prevzeli novo motorno brizgalno Rosenbauer Fox 3. Seveda je v teh 90-ih letih tehnika močno napredovala. Najsodobnejša brizgalna, ki jo bomo formalno predali svojemu namenu, v marsičem zmanjšuje potrebo po ročnem delu, pa vendar brez ustrezno strokovno usposobljenih gasilcev in predvsem pripravljenih na odrekanje ter nudenje pomoči sočloveku, tudi ta oprema ne zna delovati. Ihanski gasilci so svojo zavzetostjo in nenehnim strokovnim usposabljanjem v vseh teh letih razvili domače društvo v dobro organizirano in opremljeno društvo, ki lepo sodeluje z ostalimi društvi znotraj Gasilske zveze Domžale in tudi širše. V vseh teh letih so bili poleg gasilstva aktivni tudi na veliko drugih področjih, kot so organizacija in uprizoritve dramskih predstav, zborovsko petje, organizacija slavnostnih akademij, tekmovanje v peki na žaru in mnogo drugih aktivnosti. Izredno požrtovalni so bili domači gasilci pri gradnji in večjih obnovitvah gasilskega doma. Žrtvovali so mnogo prostovoljnih ur in marsikdaj delali pozno v noč. Redno so se udeleževali raznih gasilskih tekmovanj in praktičnih vaj na nivoju sektorja in zveze. Pogosto so bili tudi v vlogi organizatorja tovrstnih gasilskih srečanj. Pri tem velja še posebej omeniti nekdanjo žensko tekmovalno enoto, ustanovljeno po drugi svetovni vojni, ki je bila vedno med prvimi v Domžalski gasilski zvezi in tudi med najuspešnejšimi na republiških tekmovanjih. Dragi ihanski gasilci in gasilke, ob praznovanju 90-letnice se mnogim čestitkam pridružuje tudi vodstvo Gasilske zveze Domžale. Osebno se vam zahvaljujem za dosedanje delo in vam želim še veliko uspehov na vseh področjih dela. Prepričan sem, da se vam bo vaše intenzivno delo z mladimi obrestovalo in da bo prostovoljno gasilsko društvo IHN dosegalo odlične rezultate tudi v prihodnje, tako na organizacijskem kot tudi na operativnem področju. Naj vam nova pridobitev, motorna brizgalna Rosenbauer Fox 3, služi vsaj približno toliko časa, kot vam je služila dosedanja, ki ste jo predali svojemu namenu daljnega leta 1971, torej pred 40 leti. Našemu županu, ki je tudi član PGDIHN, se še posebej zahvaljujem za vzorno sodelovanje in razumevanje potreb nas gasilcev. Brez finančne pomoči strani občine bi namreč naša država, naša društva zelo težko zagotavljala pomoč tistim, ki so te potrebni in dosegala takšne odlične rezultate izven meja občine in države. Vsem skupaj z našim pozdravom na pomoč. Vaši glasovi na zadnjih volitvah za župana so odločili, da bo župan občine Domžale že drugo leto zapored doma iz Ihana. Mi Ihanci smo na to ponosni, zato pred mikrofon vabim župana občine Domžale, domačina Tonija Dragarja. Prosim. Tovariši, tovarišice, spoštovani gostje, spoštovana godba, narodne noše, praporščaki in seveda naša mladina. Pravzaprav sem navajen takih lepozdravov, ampak danes je en poseben dan.
enostavno govoriti pred svojimi prijatelji, govoriti pred svojim društvom, ni tako enostavno. Glede na to tudi, da je že tretji dan naših ihanskih veselic, bom tudi poskušal biti malce krajši, ker bom še cel teden veliko govoril in tako. Spoštovani, iskrene čestitke v imenu občine Domžale, v mojem imenu seveda našemu slavljencu PGD Ihan. Iskrene čestitke seveda vsem članom in članicam, predvsem zato, ker dobro poznam vaše delo in verjamem, da tudi vi veste, da je tako. Vam želim reči samo eno iskrena hvala za vse, kar ste do sedaj naredili, tudi na tistih pravih intervencijah in za vse vaše sodelovanje s krajem in občino in tudi širše. Za konec morda, res za konec, bom poskusil biti kratek. Res v posebno čast mi je, da sem danes tukaj pred vami in verjamem, da se bo to še kdaj zgodilo. Naj vas na koncu res pozdravim na koncu na pomoč. Župan Toni Dragar je včeraj pekel na žaru. V četrti skupini je tekmoval na 10. državnem prvenstvu Žar Mojster Ihan 2012, ki je bilo na tem mestu in dosegel lep uspeh, posebno nagrado za inovativnost, kajti svojo jed je začinil z vročo pekočo papriko. To je bil županov krožnik in rekel, da so časi taki, da je treba malo papricirati, če ne, ne bo nič. No, torej, en aplavz tudi za gospoda župana, ki se podaja v zanimive izzive. Povem pa naj, da bo danes župan dobil prav posebno priznanje prostovoljnega gasilskega društva Ihan. In sicer, župan občine Domžale bo prejel priznanje in naziv. Naziv častni član prostovoljnega gasilskega društva Ihan. Župan občine Domžale, gospod Toni Dragar, naziv mu bo podelil predsednik prostovoljnega gasilskega društva Ihan, Sašo Žaljec. Prosim. Samo hvala. Zdaj vam pa še večje obveznosti, tako da Ihanci, lumpki ste. Lumpi smo bili in Bog daj, da bi bili še dolgo. No in zdaj priznanja, podelitev priznanj Gasilske zveze Slovenije. Priznanja Gasilske zveze Slovenije bo podelil član upravnega odbora, tovariš Matjaž Markovšek. Prosim za obrazložitev, kdo prejme ta priznanja. Gasilsko odlikovanje plamenice prve stopnje po sklepu Gasilske zveze Slovenije prejme prostovoljno gasilsko društvo Ihan. Prostovoljno gasilsko društvo Ihan prejme prvo priznanje Gasilske zveze Slovenije ob svoji 90-letnici obstoja. Naslednje priznanje, ki ga bomo podelili, pa bo dobil, prosim lepo. Gasilsko odlikovanje tretje stopnje prejme tovariš Sašo Žaljec, PGD Ihan. Predsednik prostovoljnega društva Ihan, Sašo Žaljec, posebno priznanje Gasilske zveze Slovenije. Naslednje priznanje, pa bomo zdajle, oziroma bo podelil predstavnik Gasilske zveze Slovenije, član upravnega odbora Matjaž Markovšek. Poglejmo komu. Ravno tako gasilsko odlikovanje tretje stopnje prejme tovariš Franc Kokal, PGD Ihan. Franc Kokal, mi mu popularno rečemo Norinček, en aplavz za našega Franca, ki vedno, kadarkoli ga kdo poprosi za pomoč, naj bo po dnevi ali po noči, pride in nič ne reče in predvsem nič ne računa. Hvala lepa, Francer. Vidite, da na kratko vsem dobitnikom teh priznanj še enkrat iskreno čestitamo za odlikovanje in pa seveda vsem zahvalimo za preteklo delo, ki se bo upravili v korist društva. Hvala lepa. No, nekateri se stres sprašujejo, kako da imajo ravno ihanski gasilci tako srečo. Pravijo, da se moraš znati pogovarjati, ja? O dežju moraš govoriti, če hočeš, da ga potem ni.
Danes dopolne sta se v Ihanu dva soseda pogovarjali, rekel eden, ti, Polde, a veš, po mojem bo danes šloh, veš, izcelen. Po mojem bo danes popolne drž. Sosed je pa rekel, ej, veš kaj, če bo po tvojem, bo tudi po mojem, se bova skup preceli. Ja, tako se je treba pogovarjati. Zdaj lepa. Svečani prevzem. Te pridobitve, ki si jo potem lahko ogledate tule pod odrom. Namreč, danes bo prostovoljno gasilsko društvo IHAN prevzelo motorno brizgalno Rosenbauer Fox 3. Prosim, gospoda župana Tonija Dragarja, ki je še kako zaslužen za to, da IHANci imamo to novo pridobitev, in pa poveljnika prostovoljnega gasilskega društva IHAN, Branka Sojerja, in glavnega strojnika Miha Peterko, da prevzamejo oziroma da opravijo tale prevzem brizgalne. Namreč to je moderna brizgalna Rosenbauer Fox 3, ki nima več, kot so včasih rekli, kurbelna, ampak je v njej večina elektronike, tako kot danes v vsakem tehničnem pripomočku in pridobitvi. Prosim lepo, da slišimo samo še enkrat. Miha, svečano ti predajam v uporabo to motorno brizgalno. Svečano prisegam, da bomo redno uporabljali in profesionalno delali s to motorko in skrbeli za njo. To pomeni, kako bodo skrbeli, poglejmo, če bo zdaj le vžgala. Torej, to je brizgalna, ki je še kako pomembna v hribovskih predeljih občine oziroma kraja IHAN, kamor že dolgo, dolgo vozijo vode, kajti še vedno se zgodi, da kje vode ni. In poglejmo, zdaj bo župan pritisnil skupaj. Evo, dela! Dela kot najboljše namazan stroj. Hvala lepa. Tako se zdaj torej ugaša in prižiga brizgalna čisto drugače kot nekoč. Jaz zdaj ne predlagam, da poveljujoči Branko Sojer, torej poveljnik prostovoljnega gasilskega društva IHAN, da gasilcem, bom rekel, na mestu odmor, godbo Domžale, pa prav lepo vabim, da nam zaigra eno ali dve viži, zdaj se pa lahko pogovarjate, kaj ti. Še vedno pa velja, da tudi godbo je lepo poslušati. Prosim lepo, en velik aplavz za vse gasilce, prijateljski gasilski društev, za mlade gasilce in predvsem tole bo vaš aplavz za godbo Domžale 125-letno tradicijo. Thank you.
Hvala lepa za aplavz za godbo Domžale. Prosili jih bomo še za eno vižo, še za eno vižo, vendar običajno je, da potem na koncu vedno rečemo, ima morda katero gasilsko društvo tudi pripravljeno kakšno priznanje, zahvalo ali kaj podobnega za prostovoljno gasilsko društvo IHAN ob njegovi 90-letnici. In tule na oder zdajle prihaja tovariš Stane Šimenc iz prostovoljnega gasilskega društva Mengeš. Prosim, izvolite, en aplavz za našega prijatelja iz Mengša, tovariša Staneta Šimenca. Hvala lepa. V imenu prostovoljnega gasilskega društva Mengeš in po svojem imenu čestitam današnjim slavljencem za ta visoki in častitljivi jubilej. Obenem jim želim, da bi še uspešno delovali vnaprej, uspešno uporabljali to današnjo pridobitev, ki so tukaj prevzeli, da bi jo čim manjkrat uporabljali v resničnih primerih in pa čim večkrat na različnih vajih. Zato še enkrat najlepše čestitke in hvala. Je morda še kje kdo, ki bi želel čestitati? Sicer pa hvala lepa, prosim lepo, gospod Kapelnik, kar znak še za eno vižo, potem bomo pa poskrbeli tudi za trebuščke in grla naših gasilk in gasilcev. Skupaj z gasilci prav lepo vabim, torej spoštovani gasilci, ker sem tudi sam že pol stoletja gasilec prostovoljnega gasilskega društva IHAN, vem, kako je s tem. Ni hujšega, kot je predolgo biti žejen. Zato vas bomo zdajle na povelje poveljnika tega ešelona in te povorke prav lepo povabili, da se tamle na levi strani, kjer smo rezervirali mesto za vas, tako godbeniki kot gasilci, prav lepo pokrepčate, nekaj popijete, seveda ihanske dobrote so vedno dobrodošle. Prosim lepo, gospod poveljnik. Gasilci, mirno! Prosto! Dobar tek in na zdravje in na svidenje ob naslednji
podobni priložnosti. Hvala, da ste prišli, dober tek in na zdravje tudi vsem obiskovalcem. Zdaj pa je veselica taka, kot veselica mora biti, kar pomeni vesela, zadovoljstvo na vsakem koraku, kljub temu, da nam ne pripravljajo nič pametnega, ampak že to, da je tretji dan vihalo veselica, je še kako pametno. Leteči muzikantje pa bodo poskrbeli, da se boste lahko tudi zavrteli.